V tem vodiču se bomo seznanili z osnovnimi orodji za risanje v programu SketchUp, Line, Freehand in Eraser. Prikazal vam bom, kako se rišejo črte, kako deluje prosto risanje z možnostjo Freehand in kako uporabiti radirko za brisanje. Prav tako bomo podrobno razložili koordinatni sistem XYZ, ki predstavlja temelj za natančno 3D modeliranje. Začeli bomo z orodjem Line. Orodje Line lahko aktiviramo s klikom na ikono svinčnika v orodni vrstici ali s preprostim pritiskom tipke L na tipkovnici. Princip je preprost. Kliknemo na začetno točko, nato potegnemo kazalec in kliknemo na končno točko. Vsak naslednji klik ustvari novo črto. Če želimo končati risanje, pritisnemo tipko Escape. SketchUp deluje na osnovi 3 in 8. X je rdeča in poteka vodoravno. Y je zelena in prav tako je vodoravna, a v drugem smeri. In Z je modra in predstavlja višino oziroma navpično smer. Med risanjem se črta ujame na določeno os, ki prepoznamo po barvi črte. Rdeča barva označuje os X, zelena barva os Y in modra barva os Z. Če želimo natančno dolžino, dovolj je potegniti črto v želeni smeri in vtipkati dimenzijo s tipkovnice. Poleg navadne črte lahko uporabimo tudi orodje Freehand. To aktiviramo s klikom na ikono, ki je videti kot svinčnik z valovito črto. Freehand nam omogoča svobodno risanje. Držimo klik in vlečemo obliko, kot da bi risali ročno na papir. To orodje je uporabno, kadar želimo hitre skice, nepravilne oblike ali proste konture. Naslednje orodje je Eraser oziroma gumica. To lahko zaženemo s klikom na ikono gumice ali s pritiskom na tipko E na tipkovnici. Radirko uporabljamo tako, da kliknemo na črto, ki jo želimo izbrisati, in ta tako izgine. Če držimo levi gumb miške in povlečemo čez več črt, jih izbrišemo vse hkrati. V tem videu smo videli, kako se uporablja orodje Line za natančno risanje, Freehand za prosto risanje in Eraser za brisanje. Prav tako sem pojasnila koordinatni sistem XYZ, ki predstavlja temelj za natančno modeliranje. S tem zaključujemo ta del vodiča, v naslednjem pa bomo prešli na nova orodja za modeliranje.